Živjo. V tej malo krajši uri oziroma lekciji se bomo pogovarjali spet mačkano o znanilcih pomladi. Sicer smo veliko njih že povedali, danes bomo pa bolj govorili o tem, na kakšen način rastejo. Tukaj imamo eno res mini košarico, v kateri imam par predstavnikov, pa bomo tudi zdaj pogledali, katere in zakaj sem jih izbrala. Tako kot sem že rekla, se bomo bolj pogovarjali o tem, na kakšen način rastejo. Zato imam tukaj tri različne rastline. Trobentico, vijolico in zvonček oziroma kar je od njega ostalo. Rastline lahko vsaj tele naše pomladne ločimo na dva dela. Na tiste, ki imajo v zemlji čebulico, in na tiste, ki imajo korenine. Med rastline, ki imajo čebulico, spadajo se prav zvonček, veliki zvonček oziroma kronca. A vidite čebulico? Veliki zvonček oziroma kronca, žafran, potem pa vse tele, ki jih mi sadimo v okolici domov. Se pravi tulipani, narcise, hijacinte in vse ostalo. Vidimo, da imamo enega gosta, kar pustimo ga. Se pravi, zvonček raste iz čebulice. Kar globok not v zemlji je, zato ga je bilo skoraj malo težko ven dobiti. Iz čebulice pa raste, vidite, take le majhne korenince. Evo. Zvonček se lahko razmnožuje na dva načina. Se pravi, da se tale čebulica razdeli na dva dela. Ima pa tudi tukaj, kjer je bil prej cvet, tale okrogla stvar je seme in tudi s tem, s pomočjo tega semena, se lahko razmnožuje. Potem imamo pa naslednjo vrsto rastlin, to so na primer vijolice, ki imajo v zemlji korenine, ampak kot vidite, je ta korenina zelo taka močna, pa nima... Sam malo. Pa nima iz nje veliko majhnih korenic. No tako, muc je zdaj šel, pa lahko mi nadaljujemo. Se pravi, rastline, ki imajo takole korenino, vidite, so ponavadi tiste, ki jih lahko vidimo, da naprimer jih je polhen breka, ne, ker s to korenino se razpotegnajo po celmu, v bistvu korenina je dolga in recimo raste. Na enem koncu ena vijolica, pa pol čez nekaj časa spet ena, tako, a ne, po celom bregu se razpotegnejo. Ponovo pa naprimer takšne vrste korenin, to je pa trobentica, ki so pa bolj v takmu šopu. Take rastline rastejo pa bolj posamezno, se pravi v kupčkih, a ne. Trobentic ne vidimo kar tako celo preprogo, ampak vidimo posamezne otočke trobentic. Tako da, kaj smo se danes naučili? Se pravi, poznamo čebulico in korenine. Te veliki korenini se pa drugače reče korenika. Se pravi, to je ta velika, ta debela je korenika in ven rastejo korenine. Na tak način se razmnožujejo lahko tudi rastline, pa seveda s semeni. Za to uro je zaenkrat to. Kot vidimo, smo imeli enega nepovabljenega gosta, ki se ga očitno ne bomo losali. Tako da lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau!